Danes bi rad zelo natančno pojasnil en princip. Samo en princip, ki nam pove, kako pomembna je hrana, ki jo uživamo vsak dan. In ta princip nam obenem tudi pove, da je hrana zares pomembna. Kar pomeni, da ni vseeno, kaj jem. Da je torej pomembno, da izbiramo, kaj bomo jeli. Da jemo določeno hrano in da ne jemo neke druge hrane. In ko rečem, da jemo neko hrano, to pomeni, da jo jemo vedno znova. In ko rečem, da neke hrane ne jemo, to pomeni, da je nikoli ne jemo. Okay, to je osnovni princip. In jaz ga bom probal ponazoriti, ilustrirati, čim bolj natančno. Zakaj se ga je dobro držati? Zakaj je naša korist, če se ga drži? In zakaj ni v našo korist, če se ga ne drži? Zadnjič mi je nekdo rekel, da on že ne rabi nobene znanosti, da bi povedala, kaj jesti in česa ne jesti, ker itak občutek pove, kaj jesti in kaj ne. Moj odgovor je bil, da to na žalost ni dovolj. Da občutek nas lahko vara. Zato je premalo za naše desnine. Včasih je lahko to fajn, včasih pa ni. In vi vsi veste, in to ste tudi že velikokrat povedali, da so sladkorji zelo dobra hrana in da vam paše jesti sladkorje. In vaš občutek vam pravi, da je to fajn. Vidite, že ta prvi občutek vas vara. Ker je fajn samo do določene mere. Potem pa ni več fajn. Samo da tega ne veste. In tukaj vidite eno zelo preprosto, sem spet naredil domačo nalogo, zelo preprosto formulo. Prebral sem eno knjigo. Zelo preprosto, zelo enostavno. In sem ga podčrtal. Na levi strani vidite čisto preprosto zapis karbohidrati, ugljikovi hidrati oziroma sladkorji. Obstaja ogromno vrst sladkorjev. In povsod so. In tukaj vidite enačaj, se pravi, uživanje sladkorjev je, na desni strani imate zapis kronična vnetja. Kaj so pa to bomo povedali? Povedali bomo, kaj so kronična vnetja, o katerih dolgo časa, dokler ni prepozno, ne veste ničesar. Kronična vnetja v vašem telesu, ki jih povzroča pretirano uživanje sladkorjev, so stanja, o katerih dolgo časa ne veste absolutno nič. In mislite, verjamete, koliko je fajn jesti tortice in uživati v sladkarijah in tako dalje. Ne veste pa, da v istem trenutku samo povečujete
kronična vnetja v svojih telesih. Tega pa ne veste, ker vam noben občutek ne pove, da jih imate. Vnetje namreč. Občutek vam sam pove, da so sladkarije okusne, da ste zadovoljni, ko se jih najeste. To vam pove občutek, ampak tega vam pa ne pove. To vam pa pove znanost. To vam pa pove samo znanost. In seveda znanost vam tudi pove, kaj so ta vnetja. Pove vam, zakaj pride do vnetij. In če bi brali to knjigo še naprej, pa vam ne treba, ker sem jaz prebral na mesto vas, bi tudi razumeli, bi dojeli, bi se naučili, kaj povzročajo sladkorji, kaj so vnetja, kje nastajajo in kaj to pomeni. Prva zadeva, ki jo moramo pri tem povedati, je tale, ki jo vidite na zaslonu. To ste že videli večkrat in veste, da je to en nevron, in da je to drugi nevron in da je tale špranja med njima sinapsa. To veste. Ne? In veste, da se mora tukaj nekaj zgoditi, da se električni potenciali prenašajo po vaših možganih, naprimer iz enega nevrona do drugega, da lahko mislite, da se lahko vedete, da lahko naredite, karkoli pač že nameravate narediti. Če se s temi procesi kaj zgodi, potem se to najprej vidi, da nečesa ne morete več tako kot prej, da določenega vedenja, ki ste ga prej lahko nadzorovali, zdaj naprimer ne morate nadzorovati. Nenadoma se začnete zavedati, kot se reče po domače, da ste bolj živčni, kot ste bili prej, da se hitreje vznemirite, naprimer, da po noči težje spite, recimo, da imate manj koncentracije, kot ste jo imeli prej, da z vašo pozornostjo ni vse tako, kot je bilo že enkrat, da si težje zapomnite stvari, da se počasneje učite, kot ste se nekoč in tako dalje. Cel kup problemov nastane čez čas srede. Ne nastanejo kar čez noč, ampak čez čas, čez nekaj časa. Recimo čez nekaj let. Ker se tukaj nekaj dogaja. Dogaja pa se nekaj, ko vnašate velike količine sladkorja v svoje telo, dogaja se nekaj, kar je v nasprotju z naravo. Narava, evolucija, je ustvarila vaša telesa. In vaša telesa so naravnana na določene procese v telesu. Na kakšne druge pa ne. Obstajajo naravni procesi, ki so dobri, naprimer, niso vsi seveda dobri. Tudi tvorjenje tumorskih celic je naravni proces, ta ni dober. Zdaj govorimo o naravnih procesih, ki so za nas dobri. In ti naravni procesi so natanko določeni. Nič niso približni, danes tako, jutri pa drugače. Ljudje večkrat rečejo, sploh ne vem več, kaj ne jem, danes pravijo nekaj, jutri pravijo pa čist nekaj drugega. In pa jih jaz to vprašam, ja, kdo to pravi? Jasno, od katere vire konzultirate. Če berete znanstvene študije, nič ne pravijo danes tako, jutri pa drugače. Če pa berete dnevno časopisje
ali pa kakšne sumljive stvari na internetu, pa ste pa res lahko zmerili. Eni pravijo tako, za eno hrano, drugi pravijo pa čisto drugače. Znanost redko kdaj trdi kaj takega. Da je nekaj ali čisto tako in hkrati čisto drugače. To ni mogoče tako. To ni mogoče. Zato se zanašamo predvsem na znanost. Ne, kaj je soseda rekla. Ker je zelo vprašanje, če soseda ve, kaj se recimo dogaja na sinapsah v možganju. Zelo veliko vprašanje, če kaj ve. Razen, če ni ravno nevroznanstvenica, najverjetneje nekaj prodost. Ker reč hudka, se ne pričakujemo, da bo vedela. Ampak zato tudi ne gre kar vse povprek vsakogar poslušati, ko kaj pove, in ljudje tudi pogosto izhajajo iz svojih izkušenj. Ta hrana je pa za mene dobra. Morda je, morda pa tudi ni. Oziroma, tudi če je, to še ne pomeni, da je za vse dobro. Torej je dobro slediti, kaj pravi znanost. No in tukaj vidite zelo preprost prikaz, kaj se dogaja, naprimer, če uživate, v tem primeru je to sicer za kokain, ampak princip je isti. Princip je popolnoma isti. Kaj pomeni, ko vam uživanje sladkorjev omogoči občutek, koliko je to fajn? Da smo zasvojeni. To še ne pomeni pravzaprav, da ste zasvojeni, ampak pomeni pa, da boste želeli še več. Da boste jutri recimo želeli spet isto, ker je fajn. In čez čas boste pa zasvojeni. Čez čas, ne še takoj, ampak čez čas. In ko ste zasvojeni, je zelo, zelo težko priti nazaj v tisto stanje, v katerem je narava poskrbela za vaše najboljše delovanje telesa. Okay? Zelo težko se je potem vrniti, ker se morate odtegovati temu, kar se nam zdi, da je zelo fajn, da je prijetno, da je okusno, da je dobro, da vam paše, kot se reče po domače. In človek se težko odpove temu, kar mu paše, kar mu prinaša ugodi. Zelo težko se primoči. Ne, da se odpove zlahka, nekateri ljudje hočejo biti pametni pa reči, jaz to zlahka naredim, kaj reče. Ni res. To je neverjetna naivna trditev. To zgolj stežka, to ve vsakdo, ki se je kdaj poskušal odpovedati določenim količinam sladkorjev. Vsakdo ve, kako težko je to. Nisem rekel, da se ne da. To sem samo, da je težko. Ker morate iti prek tistega, kar je za vas zelo, zelo prijetno. Človek se lažje odpove nečemu, kar ni prijetno. Človek se lažje izogne bolečini. Človek lažje nekaj naredi, da mu ne bi bilo neprijetno. Če je zunaj mraz in ne želimo, da bi zemljo se pač toplo oblečemo, da se ljubeno preprosto naredi. Daš gor kapo, šali, rukavice in bundo in kaj s tem in te verjetno ne bo zeblo. Ker ne želiš, da bi te zeblo. Ker to, da te zebe je neprijetno. Človek se po naravi želi temu ogniti. Temu, kar pa je prijetno, se pa ne želi ogniti. Zato, ker je to fajn. Ker ga je narava opremila, da je tako. In potem hoče to, kar je prijetno, ponavljati. In se nekaj postaja odvisen, hoče vedno več. Da bi dobil enak občutek,
kot ga je imel prejšnjič. Vedno več sladkorja treba. Ok, ja. Tako kot pravi Timotej. Ja. Potem se to nalaga in raste vam. Raste. Definitivno raste. Ja. To bomo malo preskočili. No, tega pa ne bomo preskočili tega zapisma. Zakaj ne? Zato, ker ljudje velikokrat opisujejo te občutke, ki sem jih prej opisoval, se reč opazoval in opisoval hkrati, opazoval in opisoval. Okay? To povezuje s stresom. Stres je že tako stanje, ki se mu skušate ogniti. In sladkorji so pogosto najlažji način, da se skušate izogniti stresu. Se v resnici se mu ne izognete, vi se samo skušate, ker narobe verjamete, da vas sladkor ne poteši, da se potem dobro počutite, da niste več pod stresom, ker prevlada za nekaj časa občutek prijetnosti in ugodja. To vam pove občutek. Zdaj pa pogledajmo, kaj se pa dogaja v vašem telesu. Tega pa seveda ne veste, kaj se dogaja, ker niste študirali Simonjana znanosti. In zopet smo na istem, kot smo bili prej. Eno je občutek, drugo pa je, kaj se zares dogaja. No in to, kar tukaj piše, je izjemno pomembno in pred kratkim so znanstveniki odkrili tole, kar tukaj piše. Pred kratkim. Dolgo časa niso natančno vedeli, kaj se dogaja, ko govorimo o stresu v možganih in sicer v amigdali. Amigdala je tole. To sta dva skupka celic, majhna skupka celic, levo in desno, ki sta zelo pomembna za prvič razumevanje stresa in gotovo to besedo poznate. Ljudje večkrat rečejo, da so pod stresom. Poznate to? Boče tudi vi kdaj reče? To se nekaj muči, nekaj te muči, nekaj čutiš se dobro. Se bolj počutiš slabo in se največ pobudiš, sam ne smeš. Sam se ne smeš? Ne. Ja, ok, poznamo besedo stres. In seveda logično je, ker je neprijeten, da se mu skušamo izogniti. Zdaj, kaj pa stres povzroči v teh dveh strukturah, ki se imenujeta amigdala? In zakaj uživanje sladkorjev ne more rešiti tega problema, ki nastaja s stresom, čeprav ljudje mislijo, da jim bo pomagalo, če bojo uživali tortice in čokoladice in bombone in krofe in ne vem kaj še vse. Pač sladkor. A razumete, o čem govorim? Govorim nekem nesporazumu, nekem napačnem prepričanju. Občutek mi pravi eno, uživaj sladkorje, ker je to fajn, ker je prijetno, se boš dobro počutil, to ti bo zmanjšalo stres in podobno. Hkrati pa ne vemo, kaj stres povzroča v amigdali. Stres povzroča, to vemo še nekaj časa, zahvaljujoč znanosti. To ni povedala soseda meni včeraj pri kavi, ampak sem jaz prebral v znanstvenem članku in ga tukaj navajam, ga citiram, zato je pač v originalu tukaj gor. Okay? Torej, stres povzroča spremembe v amigdali,
mikroskopske, majhne spremembe. O teh spremembah ne veste ničesar, ker ne morate vedeti, ker ne vidite, kaj se dogaja v amigdali. V torej, teh nevronih. Iz dneva v dan, iz meseca v mesec, iz leta v leto, pač koliko časa je kdo pod stresom. In te mikroskopske spremembe dolgo časa niso opazne. Dolgo časa ne boste ničesar vedeli o njih. Se vam bo pa dogajalo to, kar se dogaja številnim ljudem. Namreč, ko so pod stresom, ko ugotovijo, da so pod stresom, si rečejo, zdaj moram pa nekaj narediti, da ne bom več pod stresom. Ampak še vedno ne vejo, kaj stres pomeni. Okay? Samo vejo, da so pod stresom. In praviloma se ljudje stresa lotijo tako, da ne hodijo v hribe, na sprehode, da ne telovadijo, prosim. Grejo v savno. Grejo v savno, kopel, telovadnico, you name it. Neko gibanje podavati. Želijo spremeniti. Nekaj želijo spremeniti v svojem telesu, v svojem življenju, da ne bodo več pod stresom. Ampak še vedno ne vejo, kaj stres je. In stres kar nič ne mine. Zakaj ne mine? Zato, ker te strukturne mikrospremembe v amigdali pomenijo, da te živčne celice začnejo proizvajati nove sinapse. Kaj je sinapsa? Smo videli. To je sinapsa. To je ta razen prostor, ko sta dva nevrona čist blizu, se ne držita, ampak sta pa zelo blizu. To je sinapsa. Začne torej tvoriti nove sinapse. In ne samo, da tvori nove sinapse, ustvarja tudi, to sicer tukaj piše, pač hujga bomo res povedal, kar je logično, seveda. Ko ustvarja nove sinapse, nastajajo tudi nova področja, prek katerih se prenašajo električni potenciali. Ali čist po domače rečeno. Ko ste vznemirjeni, ko ste pod stresom, je zelo verjetno, da boste še bolj pod stresom. Kaj ti naravni proces, ki ga zdaj razumemo, je tale. Vse to, rast novih sinaps v amigdali, je nujno povezanih z neko beljakovino, ki se imenuje, tukaj gor piše, imenuje AR. Neka beljakovina. Mi smo že večkrat rekli, naše telo tvori beljakovine, jih ustvarja, jih mora ustvarjati dnevno, velikih količin. Da, naše telo deluje tako, kot treba, in naši geni so nosilci informacij, kako te beljakovine tvoriti. Okay. In to naše telo dela vsak dan, ustvarja beljakovine. Med temi beljakovinami je tudi tale. In ta beljakovina, vidite, ki je povezana tudi z delovanjem našega spomina in je povezana z učenjem, kar je za vas zelo pomembno, glede to, da ste v šolah in se morate učiti vsak dan in morate tudi seveda si zapomniti veliko snovi. To zelo spomembno. Okay? Torej, ta beljakovina, ki je pomembna za razvoj, razvijanje, krepitev spomina in učenja, je vključena tudi v proces, ki ga imenujemo stres. Zato, prosim, kaj ima stres s tem? Stres s tem nima nič, ima pa beljakovina s stresom nekaj. Brez te beljakovine, kako gre to skup? Brez te beljakovine, tukaj smo rekli, ne, vidite, stres sam povzroča, ustvarja nove sinapse. Se pravi, nevroni se povezujejo
na nove in nove načine. Širijo se, njihove povezave se širijo. To pomeni, da se povečuje število sinaps. Ok? In prek teh sinaps se prenaša električni impuls, ker nevroni komunicirajo med sabo. Prek sinaps. Prek sinaps mora iti impuls, da se potem električni potencial na drugi strani prenese naprej in nevroni morajo med seboj vse čas komunicirati, če mi hočemo karkoli narediti, se kaj učiti, se kaj spomniti, ali pa mezinc na roki premakati. Če se naših možganih nič ne zgodi, tudi mezinca na levi roki ne moramo premakati. Nič ne moramo narediti. Ok? Torej, stres to povzroča v amigdali, v tem predelu. Sem ga tudi prej pokazal. To je zelo majhen predel, ki je zelo globoko v vaših možganih, recimo tukaj blizu tle zade, tle globoko tle zade. Sta ti dve strukturi, ki se imenujeta amigdala. Ena in druga. To je predel toliko velik kot lešnik, recimo. To sta dva skupka celic, nevronov. Brez amigdale, recimo, ni čustev. Če bi amigdalo izrezali človeku, bi bil robot. Ne bi doživljal čustvo. Konc bi bil robot, zombi. Ja, zombi hodili in stavili, jedel. Ja, jedel, pil, to je vse. Ja. Ne bi neč v šolo hodili, zombi ne hodijo v šolo. Ja, zombi treba. Najbolj šubrali se strati. Tako je, tako je. Ja. Torej, ti dve strukturi, oziroma ta amigdala je zelo pomembna. In nažalost, ravno v tej strukturi nastajajo torej, te spremembe, ki jih povzroča stres. To pa pomeni, da stres uničuje ta problem. Ja, na nek način, pravzaprav, v tem smislu, ker stvarja nove sinapse, ne uničuje toliko, ampak povzroča še več stresa. Ko ste torej živčni, ste sam še bolj živčni. Na nek način je začaran krog, oziroma stopnjuje se. Še več, kaj z mene narobe? Kar skoro sem nekaj pod stresom, pa mirno živim, pa joga, pa ne vem koga vse, pa spet, pa kar sem pod stresom. Ker ne se dogajajo v tvoje amigdali. In tukaj tudi vidite, ko so v laboratoriju preprečili znanstveniki, preprečili tvorjenje, so ustavili tvorjenje novih sinaps, to so stvari, to se da, to se čist mehansko da narediti v laboratoriju, so tudi blokirali, seveda, električno aktivnost v teh sinapsah in stresa je bilo, kar bi odrezal. Kar bi odrezal. Kar seveda dokazuje, da je res tale protein, oziroma da so nove sinapse, ki jih povzroča stres, povzročitelji, torej še več stresa in še več in še več in še več. In tukaj imam nobeni sprehodi, stari grad pa bojo pomagali, pa ne vem, pa še telovadnica, pa savnanje, pa prhanje, pa skoki v mrzlo vodo, da bojo pomagali, ker to ne več spremeni. Tukaj pa pomeni to, da mi moramo nekako najti, poiskati, ustvariti metode, tehnike, da preprečimo oblikovanje novih sinaps, potem pa preprosto stres izgine. To, da si pa vi, a veste včasih, to ste pa tudi gotovo že kdaj slišali, če ste pod stresom, ali pa ste vznemirjeni, kjer kdo mi pa reče, ti se sam malo pomir. To je absolutno naivno. Ne morate se. Ker ne morete vplivati na proizvodno proteinov svojimi misli. Saj sem čist miren, Glejte, vi to lahko 1000 let govorite. Ne moreš biti smeren, če smrličen. To bo sploh, ja. Kako lahko to? Zdaj pa, kako to lahko pa vse spremenimo. Ali smo pa čisto obsojeni na stres, na veke veke. Dobro vprašanje. Zdaj, k sreči to obstaja. Ker ne moramo vsi v laboratorije, da bi nam znanstveniki v času, ko smo zelo pod stresom, blokirali proizvodno proteina oziroma nastajanje novih sinaps, tega ne moramo narediti. Se ne da.
Okay? In ta metoda je pa bistveno, dobesedno nič ne stane, bolj enostavna je in vsakdo se lahko loti vsak dan, kadarkoli. In jaz sem o tem že veliko govoril. In imenuje se meditacija. Meditacija. In jaz sem vam tudi že povedal. Meditacija ni dopovedovanje samemu sebi, jaz sem čist miren, jaz sem čist miren. Ne. Meditiranje je tehnika. Dela na sebi, kot se reče, ki se je treba naučiti. In meditacija spreminja anatomijo možganov. Ker to je treba spremeniti. Brez spremeni v možganih stres ne bo nikamor odšel, čudeže. Ne bo kaj izginil. Najprej se mora nekaj zgoditi v sinapsah, najprej se mora nekaj zgoditi s proteini, potem lahko govorimo o zmanjševanju stresa. Prosim. Ja, v bistvu meditacija je ključ do možganov. Definitivno je. Definitivno je. Zdaj pa imamo še malo časa. Pa še ena zadeva, ki je pa toliko dobra. Jaz tega ne moram dovolj poudariti. Torej, dragi moji, to bomo zdaj preskočili, pa to tudi. To nas zdaj ne zanima. To nas tudi ne zanima. Koliko se meste domače naloge? Jaz se to na mestu za druge strani. No, tole me pa zanima. Veste, kako pomembno je dogajanje v možganih, kar je sicer res. Moramo povedati še eno zadevo. Dogajanje v možganih je zelo povezano z dogajanjem v vašem črevesu, v vašem življenju. Kar seveda ponovno potrjuje, kako pomembno je, kaj jeste, ker vse, česar telo ne potrebuje, bo šlo ven iz telesa. In ven iz telesa gre lahko skozi čreves. Jaz sem seveda, da kratko ne moram povedati, to je samo uvod, če ste se bomo danes potili, kako pomembno je to, kar se dogaja v črevesju. In jaz sem bom pokazal eno sliko, še eno, da ne bo preveč. Ponovadi vam pokažem eno, pa dve. Še eno vam bom pokazal. Še eno sliko, ki je tudi nastala pred kratkim, pred nekaj tedni. So znanstveniki objavili še en članek, ki je za nas zelo pomemben. Torej, do zdaj smo ugotovili, če ponovim, da je uživanje sladkorjev lahko zelo, zelo problematično in da namesto, da bi sladkorji zmanjševali stres, kot verjamejo ljudje, ga v resnici povečuje. Spomnite se tiste prve enačbe. Čisto na začetku sladkorji so umetja. Povzročajo in umeti nočete. Ker je to nekaj, kar je patološko. Prosim. Ja, kaj pa sadni sladkor? Ko govorimo o sladkorjih, najprej govorimo o naravnih sladkorjih, ki so recimo v sadnji, tudi v zelenjavi. To tudi škoduje. Ne, najprej govorimo o naravnih. Nič o visoko procesiranem sladkorju, ki ga kupujete tam v kristalčkih sladkorjih. O tem ne govorimo. O naravnih sladkorjih, ja. Okay? In drugič, to sem nam tudi večkrat povedal, ko govorimo o sladkorjih, je dobro vedeti, kje vse sladkorji so. Pa, sem tiste procesirane. Procesiran sladkor in pa dobro je vedeti, kje vse je. Drugo ime tudi za sladkorje so namreč ogljikovi hidrati. In ljudje so zaslepljeni in ne vejo, da je
v kruhu ogromno sladkorja, čeprav ga ni videti. No, vsega v sladkih pijačah ni videti, ker je raztopljen. Sladkorji so ogljikovi hidrati. In drugič, ko rečem, da je uživanje sladkorja problematično, to sem vam že tudi povedal, da se že malo ponavljam. Sladkorjev vi v vsakdanjem življenju zaužijate čisto dovolj. Zato ni nobene potrebe po dodatnih sladkorjih v obliki čokoladic in sladkorčkov in lizik in bombončkov in keksov in napolitank in kruha in drugih oglikovih hidratov. Nobene potrebe ni. Vaše telo nima nobene potrebe po tem. Pa naj bo še tako dobro, pa še tako ugodno, pa še tako prijetno. Okay? O tem govorim. Mi smo rekli, zdaj pa ne smemo nič sladkorjev uživati, ker to bi bila pa neumnost. Vaše telo potrebuje veliko sladkorjev, zlasti potrebuje vaši možgani. To smo že rekli, vaši možgani imajo približno za 3 minute glukoze. In morajo nenehno jedra dovajati glukozo, ker so največji porabnik glukoze. Možgani. Spravi, sladkorje rabimo. Če ni rekel, da jih zdaj pa ne smemo jesti. Boh varje. Tvegamo strašne poškodbe v možgani. Govorimo o vseh tistih sladkorjih, ki so preprosto odveč. Vse sem jih kar naštel. No, zdaj pa pogledamo še tole slikco, ker imamo glih toliko časa še. Kaj so znanstveniki odkrili? To je dovoljno. To je novo, izvrstno. Kako so povezani naši možgani s črevesjem? Kar se zopet zdi na prvi pogled, da je malo čudno. Nam se ne zdi, da je to tako povezano. Je predaleč narazen in se ima, nima veze to. Ima. No, in zdaj ga bo jaz pokazal en slik. Ne tole, pa tudi ne to. To tudi ne. To so zanimivi. Tole pač. Tole pač. Tukaj na desni strani je tudi referenca, v katerem članku je bilo to objavljeno, da ne bo kdo rekel, da smo se kar nekaj izmislili, ali pa da krademo, ker ne krademo. Kaj prikazuje ta slika? Da vidi se sicer najbolje, ampak dovolj dobro. Prikazuje, kako se eni proteini, zopet govorimo o proteinih, to so tile proteini, alfa-sinuklein proteini, to so zelo pomembni, kako se prenašajo iz možganov v vašo trebušno votlino. Potujejo, tako kot grebanice na jug. Vzamejo kufre, se razblokirajo srne gor in se lahko odpeljajo v želodec. In seveda, to prenašanje proteinov pomeni informacije. Ne samo za naš želodec, ampak obratno, kaj te informacije potujejo tudi iz našega želodca in iz našega črevesja nazaj v možgane. Kar po domače povedano pomeni, da naši možgani vselej zelo natančno vedo, kaj jemo. Ker dobijo informacije o tem. Iz jeter, iz pankreasa, iz želodca in iz črevesja. In zato še enkrat, nikakor ni nepomembno, kaj jemo. Kajti, če naši možgani dobijo preveč negativnih informacij iz našega želodca, iz našega črevesja, iz naših jeter, potem imamo resne težave. Pa če nam še tako paše. Resnično, še enkrat poudarjam, ne gre se zanašati na občutke. Ker, ko se te stvari potencirajo, je ponavadi že zelo pozno. Razne diagnoze se pojavijo, ki zdaj tukaj ne bomo videli. Občutki varajo.
Ne varajo vedno, ampak lahko pa, se pravi, ne moramo se absolutno zanašati na njih. 100% ne more. Tako je. Zato ne velja, ko ljudje rečejo, že vem, kaj je dobro zame, ker mi moj občutek pove. Lahko da ti pove, lahko te pa tudi vara. In ko govorimo o sladkorjih, o ogljikovih hidratov, o veliki količini ogljikovih hidratov, vas občutki varajo. Občutki vam pravijo, koliko je to dobro, mljac, koliko meni to paše, v resnici ste pa pod vse večjim stresom. In kaj je stres, smo si danes pogledali. Kaj stres pomeni, kaj povzroča v teh predelih, v možganih, kjer je amigdala. Spreminja anatomijo vaših možganov. Hrana spreminja anatomijo vaših možganov. In če jo spreminja tako, da to ni dobro za vas, potem bi morali določeno hrano, rekel sem določeno hrano, preprosto prenehati uživati. Jaz sem najrekel, da bolj kdo reče, ja, bolj mi smo nič jesti. To se zbiram, kdo najde. Rekel sem določeno. Tamle zunaj je hrane glih, kakor hočete. In še enkrat bomo pa končali, kot sem rekel na začetku, ena je super dobra. Ena pa pač ni. Tako je. In ko vemo, recimo, če hodimo na jutrnjega predavanja, katera ni, naprimer ogljikovi hidrati, potem rečemo, kaj pa če bi bilo dobro te ogljikove hidrate začetek vsaj malo omejiti. Jaz bi sicer rekel, da jih je dobro veliko omejiti, ampak ajde, da bomo pretiravali za začetek vsaj malo. In še nekaj, če bi bil jaz direktor te inštitucije, bi upeljali jutranjo meditacijo. Zjutraj bi cel zavod imel najprej polurno meditacijo. Vsi, brez izjeme, od hišnika do kuharce, do direktorja, vsi. Polurna meditacija. Pa začnemo dan. Vse ostalo. To tvoje. Se pravi, najprej bi zelo omejil ogljikove hidrate, ne malo. Zelo. Preprosto bi jih omejil. Ni, zmanjka, ni več. Ne strežemo. Brez razprave. Jaz vem, da bi to seveda zbudilo revolt. Rutar je fašist, Rutar je vse živo bi, despot. Ljudje mi protestirali na veliko. Ampak jaz vem, zakaj bi to naredil. Oni pa ne bi vedeli, zakaj protestirali. In drugič, meditacija. Vsak dan pol ure. To je zelo preprosto, pa vendar se nič od tega ne bo zgodilo, kar je pa žalostno. Zakaj se ne bo zgodilo? Zato, ker tisti, ki odločajo, kako naj bi potekalo življenje v tej stanovi, potem ne bodo hoteli slišati nič, ali pa, tudi če kakšni bodo, se bodo med sabo prepirali tisti, ki so za, pa tisti, ki so proti, in na koncu bodo vsi tako zmatrani in sfuzdani pod stresom, da iz tega preprosto ni nič. Čeprav za vsem tem, kot sem že dvakrat povedal, ali trikrat, je znanost. Tole, kar sem vam danes povedal, pravi moji, jutr ne bo nič drugače. Pa po jutršnjem tudi ne. To je tako kot mirno in zakon. Nič se ne bo spremenil. Na to se lahko zanesete. Zdaj, vprašanje pa je, ali se posameznik sploh želi zanesti na to. Lahko vsakdo reče, mene, jaz bo še naprej jedel to, kar mu paše. V redu, čeprav seveda ni čisto v redu. Veste, jaz sem že preveč svojih vrstnikov tudi slišal, oziroma slišal za svoje vrstnike sem slišal, umrl prejšnji teden, pred 2 meseca bil še čist zdrav, rak na to, rak uno, preveč. Pa niso stari 85 let, tudi 95 let. Pa kar ne, veste, ko ste 15 let stari, pred vami še vse žive, ko ste 15 let stari, seveda o tem ne razmišljate, ko ste 20 let stari, ma briga mene. Potem je pa človek star 40 let, ali pa 45, pa mogoče še pol malo več, pa
Pa kar naenkrat, kar bi nekdo strojnico kosil, ta je umrl, unij umrl, ta je na onkologiji, unij je imel raka, ta je zdaj šel na operacijo, unij sicer se izvlekel, pa Bog je kucaj ta bo. Prosim, ampak mene to ne preseneča. Ker vem, da je bilo to neizogibno. Veste, vi lahko živite z iluzijami nekaj časa. To je gotovo. Dolgo časa pač ne.